Varnostni svet Združenih narodov bo o prihodnjem generalnem sekretarju danes prvič glasoval z barvnimi glasovnicami. Tako bo postalo jasno, kakšne so možnosti posameznih kandidatov in kdo bo januarja nasledil dosedanjega generalnega sekretarja Ban Ki-moona. Sicer bo tudi ta krog zaprt. Stalne članice Varnostnega sveta pa bodo imele svojo barvo glasovnic, izvoljenih 10 članic pa svojo. Za generalnega sekretarja se poteguje 10 kandidatov, med njimi je tudi bivši slovenski predsednik Danilo Turk, ki še vedno ni vrgel puške v koruzo, čeprav je jasno, da nima možnosti, da bi postal Banov naslednik. V vseh dosedanjih glasovanjih je največ glasov dobil nekdani portugalski premier António Guterres. Do konca meseca pa bodo izbrali kandidata ali kandidatko ter svojo izbiro poslali v potrditev Generalni skupščini Združenih narodov.